Drage gospe, dragi gospodje, obiskovalci, tudi drage gledalke in gledalci, ki nas spremljate po neposrednem prenosu, najprej en lep dober večer. Najprej, da se jaz predstavim, sem Jože Biščak, urednik Demokracije. Pri reviji smo se odločili, da hodimo po Sloveniji in predstavljamo bodi si knjige, ki jih mi izdamo, bodi si knjige, ki se jih izdali druge založbe ali pa samo založbi, kot je primer knjige, ki jo bomo danes predstavili. Meni je v veselje, da je moj gost danes gospod Rado Bezdir. Dobar večer. Dobar večer. Predstavili bomo njegovo novo knjigo Sporedni mehanizem globoke države. Še prej mi pa začel, bi se prvi zahvalil gospodu ravnatelju Škofijske gimnazije, da nas gosti in gospodu županu, da nas je povabil. Mislim, da gospoda Bezdirja ni potreba posebej predstavljati, ker bi povedal samo to, da je začel, da je nekdani novinar Financ. Javnosti je postal malo bolj znan po tem, da se je lotil goljufij v elektrogospodarstvu, angažiral se je pri projektu Resetirajmo Slovenijo, je avtor tudi dveh knjig. Ena je Slovenska tranzicija od krdelja do tajkunov, skupaj z gospodom Omerzo pa se napisala Kriminalni temelji teritorialne obrambe in NLB. Preden bi pa začeli, preden dam besedo gospodu Bezdirju, se bo potem on bolj govoril, kaj jaz. Bi pa vendarle to knjigo, ki je nek mejnik postavil v nek zgodovinski kontekst. Knjiga je namreč pomembna za razumevanje nekaterih dogodkov v začetku 90-ih let. Ko je gospod Bezdir to knjigo izdal, sta se slišala po telefonu. In jaz sem mu rekel hvala. In še enkrat hvala. Hvala predvsem za to, ker je Bezdir s to knjigo za dokumenti dokazal tisto, kar je tako imenovana Slivnikova četica v začetku 90-ih let, katero sem bil član tudi jaz, pisala najprej v Delu, potem v Magu, predvsem na podlagi ustnih pričevanj. Gospod Bezdir pa na podlagi dokumentov zdaj dokazuje tisto, za kar so, bi rekel, mainstream mediji za Slivnikovo četico takrat trdili, da smo paranoiki, da smo lažnivci in tako naprej. Dotaknil bi se pa samo še tega začetka 90-ih let, namreč zgodil se je nekaj stvari. Prva je bila, mogoče se kdo spomne, tista komisija za lastninsko preoblikovanje podjetij, ki je dobivala poročila takratne službe družbenega knjigovodstva. Že takrat so se v parlamentu, v državnem zboru, prejšnji skupščini, pojavljale nekatere blokade. Zakaj je bilo temu tako? Noben ni natančno vedel, samo so pa sledili nekateri dogodki, ki so mogoče potem to malo bolj osvetljivi. Namreč, mogoče se spomnite Slivnikovega komentarja v Sobotni prilogi leta 1993 z naslovom Casino Royale, kjer je v zadnjem odstavku zapisal, da tranzicijska levica nekako tako razpolaga za ogromnimi količinami denarja. Tri mesece kasneje, bilo je aprila 1993,
je takratni obrambni minister gospod Janša za Radio Slovenije izjavil, da tranzicijska levica razpolaga s takšnimi količinami denarja, da lahko kupiš volitve. V tistem trenutku so se prižgale vse rdeče luči. Globoka država je zagnala pravi alarm. Namreč, samo dva meseca kasneje, po tistem, ko je gospod Janša to izjavil, je na brniškem letališču pristal bivši pripadnik kontraobveščevalne službe Jugoslovanske ljudske armade, ki je naredil načrt za medijsko in politično diskreditacijo Janeza Janše, kar je na koncu rezultiralo v aferi Depala vas. Janša je bil takrat praktično izločen iz politike. Potem leta 1994 je se dobesedno čez noč ukinila služba družbenega knjigovodstva, ki je takrat vodila Romana Logar in ki je odkrivala nepravilnosti pri lastninjenju. V samih poročilih so se pojavljala podjetja v tujini, o katerih piše tudi gospod Bezder. Globoka država je samo v letu in pol, oziroma bomo rekel takole, v slabih dveh letih iz javnega življenja ali pa iz politike izločila vse tiste, ki so se samo dotaknili udbovskih financ. Jaz se rečem udbovskih financ. In minit je mogel četrt stoletja, da se pojavil ta človek, ki sedi poleg mene, ki je proučil dokumente in to zdaj dokazuje. Kako ste se lotili tega, gospod Bezdera? Jože, hvala za vprašanje. Dovoli mi, da najprej seveda pozdravim gospoda ravnatelja in gospoda župana, vse prisotne. Ekstra pozdrav gre seveda moji dolgoletni prijateljici, Eva nisem rekel stari, dolgoletni sem rekel, Evi Irgl. Še posebej bi jo rad pozdravil, ker mogoče veste ali pa mogoče ne, ali pa ste spregledali, vendarle knjiga je nastala v glavnini na podlagi arhivskih dokumentov in če ne bi bilo Evinga angažmaja, takrat, ko so hoteli ta drugič arhive zapirati, bi verjetno jaz še vedno nič napisal, in še vedno bi ves čas govoril, da je pravzaprav ta vaša Slivnikova četica bila četica duševnih bolnikov, ki fantazirajo udbo mafijo. Zdaj se je vendarle izkazali, da to ni tako. Zdaj pa, ker sem ta uvod povedal, ponavno je, sem pozabil osnovno vprašanje, Jože. Kako si se lotil te knjige? In kdaj? Ja, jaz v bistvu, tako kot moji kolegi ekonomisti, sem poskušal razložiti, zakaj je slovenska tranzicija taka, da po letu 2009 pa do leta 2012 imamo največje sesutje ekonomije med vsemi primerljivimi državami. Največji padec BDP-ja, ne moremo ven iz tega, največja rast dolga, ogromna brezposelnost. In nihče ni znov več razložiti, zakaj zgodba o uspehu jo odnese tako slabo, ko pride prvi zunani šok. Ko Poljska normalno prosperira, smo mi podobni, vse bolj podobni Grči in na robu bankrota. In seveda ideja je bila, ok, gremo zdaj prvič pogledati to mistificirano zgodbo v omrežjih. In jaz sem začel preiskovati, kjer so slovenska omrežja. Dajmo zdaj dokončen odgovor, da to obstaja, a je to un kamenček, ki zavira razvoj Slovenije, a je to tist pesek, ki ga draš v urni mehanizem, da je uro zaustavila, da bi normalno tekla. In seveda najprej sem pogledal lastniške pa poslovne povezave in detektiral ena omrežja. In potem sem šel bolj v zgodovino in sem rekel, me zanima, kaj lastništvo bilo prej. Dokler nisem prišel do zgodnjih 90-ih, kjer se je pa začel en čuden vzorec pojavljati. Ta čuden vzorec je bil, da v času zgodne privatizacije se je vedno pojavilo neko tuje podjetje, ki je ekskluzivno delalo samo slovenskimi podjetji, pa bilo nekako povezan z menedžmentom teh slovenskih podjetij, ki so šla v privatizacijo, ali pa še hujiš,
cel kup sem dobil enih podjetij iz davčnih oaz. Moje naslednje vprašanje je bilo, ne, zdaj sem se že začel od svojega osnovnega vprašanja oddaljevati, ne, zdaj sem šel že v eno zajčjo luknjo, ki je noter, ampak sem rekel, da je to zanimivo, ne, dajmo ugotoviti, kdaj pa so prvič vstopili v davčno oazo. Ne. In seveda problem pred letom 90 je, da ne morete dobiti v resnici javno dostopnih podatkov. Ne. Sem spraševal ljudi, pa so mi govorili, ja, že v 80-ih so imela socialistična podjetja neke davčne oaze, etc. Iz tega nisem nič mogel ugotoviti. Potem sem se pa spomnil na on famous dokumentarc od Nika Kaučiča, ki on prosto razlaga, kako so švercali, kako so iz tega denarja naredili banko na koncu. Ne. In me en dan preblisne v glavi, ker tako mali zraka, ne. Daj gremo pogledati on znamenit udbovski arhiv, za katerega odprtje so bil bitko Omer Zalelijak pa Eva Irgl. In sem šel kaj noter, naročim, jaz posvetujem se z njihovimi strokovnimi sodelavci, s skrbnikom tega prav udbovskega arhiva. Moje čele, mene to zanima, ne, kaj je v ekonomiji v tem udbovskem arhivu. Upravle, jaz nisem jih ekonomist, sem zgodovinar, ampak vem ene par zadev. Daj naroč tele dve gradivi. Ok, jaz naročim te dve gradivi, če 14 dni prideta. Ne. Jaz tam stresočo roko noter v arhivu, odprem prvo gradivo. Prvo gradivo je akcija Udari v zemi, kako Silvo Gorenc, nekdani šef slovenske pa zvezdne udbe, šverca cigarete iz Emone, zato da dobi denar, ker v proračunu ni denarja za helikopterje pa prisluškovalne naprave. In da mu to kar vrh partije odobri, pa predsednik izvršnega sveta, tedanje slovenske vlade. Ne? In tu se mi zdel kar fenomenalno, odprem ta drug dokument, tam pa praktično na prvi strani piše, kako je Niko Kaučič leta 1951 v imenu uprave državne varnosti v Lihtenštajnu ustanovil firmo Kolkomerc. No, od tam naprej sem se pa začel premikati proti sedanjosti. Ne? In bolj, ko sem se premikal proti sedanjosti, sem gotovil, da jaz ne berem samo neke anekdote, ki jih pa lahko v kafani govorim pa zabavam občinstvo. Ampak berem nekaj, kar je sistem, kar je mehanizem, ki je odporen čez desetletja, skrit, in pridem do leta 89, tam, ko ste vi štartali kot Slivnikova četica. In ugotovim, ne, da so ravno ta mehanizem, ki so ga desetletja dodelovali, dejansko uporabili, da so 89 in 90 leta začeli izvažati kapital v Luksemburg in Švico in se potem vrnili po padcu Demosove vlade na zelo veliki nogi, s tem kapitalom nazaj, vstopili v bančni sektor, vstopili v medicinski sektor in kar je verjetno še najpomembnejše za zadrževati moč in vpliv v medijski sektor. In lepota tega je bila, da so se dokumenti sestavljali v neko fino zgodbo. Na kar je prišla še ena zgodba, zdaj pa počas odgovoril na to vprašanje, je prišla še ena zgodba, odprla se je komisija za preiskovanje vzrokov druge bančne sanacije. Ne? No, tam noter so se pa razkrile zadeve, kjer so pokazale, da je ta usporedni mehanizem preko slovenskih bank potekal praktično do včeraj. Ne? In najbolj kolosalna zgodba je bila seveda iranska milijarda. Arhitekt Edo Ravnikar je govoril o urbomafiji, omenjali ste Nika Kaučiča, bančnika, on je govoril o usporednim ekonomiji, vi govorite o usporednem mehanizmu. Pravzaprav, dajte povedati, kako je deloval ta usporedni mehanizem? Kdaj se je to začel? Omenjali ste leto 1951, pa dajva tukaj začeti. Kaj ste odkrili prve zadeve? Rekli ste tudi šver cigaret. To je bilo praktično mafijsko. Mafijsko povezave. V knjigo meni tudi povezave za italijansko mafijo. Yeah. Kako se je začela zadeva? Začel se je zelo nor in paradoksalen način. Ne? Slovenski komunisti so bili zelo zelotski v Trstu. Ne?
In so bili seveda tako zelo zelotski, da tako kot v Sloveniji so praktično izgnali vso podjetniško pamet preko meja ali pa na drugi svet, ves kapital so uničali in naenkrat ugotovili, da ničesar nimajo. Hkrati so pa slutili, da Trst in Goriška bosta pripadla Italiji. In to je kazal že Devinski pa Beograjski sporazum, pa pol potrdil Londonski in na konc zakoličil Osimski. Ampak oni so ugotovili, da praktično želijo vzpostaviti državo v državi, da bojo imeli v tedanji coni A svoje institucije in svojo zgodbo. In tam je vrag se rodil, tam se je ta hudič rodil. Ugotovili so, da ni kapitala. Treba je dobiti kapital. Kako pride do kapitala? Ideja je bil šverc. Šverc cigaret. Zdaj pa, kakšen je bil mehanizem? In to zato malo bolj podrobno govorim, ker ta mehanizem, ki se je vzpostavil, je pol nadaljeval svojo zgodbo. V tistih časih je bilo strašno pomankanje cigaret in v Švici so delali cigarete, ki so jih namenjali za tihotapstvo v severno Italijo. Zato je v severni Italiji ratu problem in so zablokirali majo med Švico in Italijo in tam cigareti več niso mogli leti čez. Zato so pa Švicari, ki so delali na švercu teh cigaret, vstopili v kontakt z slovensko upravo državne varnosti. Kdaj pa kje točno se je to zgodil, ne vemo. Ampak definitivno se je ta stik zgodil. Ideja je bila taka, zdaj, iz Švice se prevozijo preko slamnatih podjetij Udbe, ki so delovala v transportu, cigareti do Slovenije, potem pa grejo za Trst. Ko so v Trstu, se razparcelira na omrežje preprodajalcev cigaret, cigareti se prodajajo. In to je bilo tam nekje do Ancone, je slovenska uprava državne varnosti dominirala s preprodajo črnih cigaret. Zdaj veste, kdo je tam tudi takrat bil v Italiji, kjer je mafijski lik, ki se prav razumete, koliko sprevržen sistem smo imeli, da je pač švercu cigarete jih preprodajal v sodelovanju za italijansko mafijo. Zdaj pa nastopi drug problem. Ne? Zdaj ti na šverc cigarete prodaš, oni ti dajo gotovino. Zdaj pa tisto gotovino ne moreš lih pridati v Trst pa jo dati v podjetje. To je črna gotovina iz nelegalnega posla. In so se oni domislili, da jo kako to gotovino legalizirati. V Trstu so ustanovili podjetje, ne, Runimex, ki je naročalo v ZDA pakete za dostavo v Slovenijo. Se pravi, v Sloveniji je bilo splošno pomankanje vsega. Ne. Ti si v Sloveniji, v Ljubljani, pisal v Ameriko, če ti lahko pošljajo svojci to pa uno. Ne? In svojci so ti enostavno poslali iz Amerike v Trst, iz Trsta pa v Slovenijo. In zdaj, kaj je Udba delala v resnici? Ne? Udba je naročala pakete, paketi so prišli, oni so plačali s tem črnim denarjem od šverca čikov in denar je bil legaliziran. Pakete so pa lahko metali tudi v smeti, ampak denar je bil legaliziran. Zdaj pa nastopil problem. Ne? Nastopil je problem, da je bila povezava preveč enostavna in da bi jo Italijani in Američani lahko skapirali. Oni so nasledeče naredili. Prvi odsek tretjega oddelka uprave državne varnosti so poimenovali ekonomski odsek in ga ustavili v slovensko podjetje Continental. To slovensko podjetje Continental je izdalo naročila lihtenštajnskemu podjetju Kolkomerc, ki ga je ustanovila Udba. Zdaj je pa neodvisno podjetje Kolkomerc naročalo v Ameriko. Se ni vedel, da točno Udba daje naročila v Ameriko. Ko pa je ta denarni tok zakrožil, so pa denar položili v banko v Švici, tako da so se tudi finančne sledi zakrile. In ta sistem so potem razvijali. Leta 1968 dodajo Ljubljansko banko noter. Kavčič. Ki je ustanovi seveda Kavčič, sprav isto identično ekipo, ki je nastopala v državnem švercu in finančnem inženiringu, ki je prišel do Lihtenštajna. Leta 1989 jim pa uspe glavni podvig. V Švici ustanovijo banko. In kjer je v Švici ustanovljena banka leta 1989, kot švicarski pravni subjekt, nihče v Sloveniji več nima pojma, da je izvožen denar
preko švicarske banke, ki se je vrnil v Slovenijo, dejansko denar, ki sta ga partija in Udba izvozile. In to je taka schema tega, kar so oni počeli. Ne? To kaže čutno eno dvoličnost komunistične oblasti. Mm-hmm. Namreč oni so se v državi, v Sloveniji, takrat Jugoslaviji predstavljali kot socialiste, pravičnike, socialno čuteče. Čim so prišli čez mejo, so se obnašali kot največji kapitalisti, če odmislimo tipično šverc, kriminal in tako naprej. Kako si to razložite? Oni so sicer pravili, da to delajo za dobro Slovenijo. Ja. Tudi Kavčič je v tistem intervjuju, kdaj je že bil pred 10 minuti, ja. Rekel, ja. Da je vse to delo v dobro, ja. V dobro Slovenijo, ampak kaže, da so delali predvsem za svoj žep in predvsem za svoje ugodje, ja. In za svoje krne ali pa ideološke deliče. Ja, prvo je res to, kar si izpostavil, res zanimiv paradoks. Ne? Mi imamo upravo državne varnosti, ki ima po partijskem diktatu navodilo, da vse to, kar diši po podjetništvu in kapitalizmu, izkorenini v tej državi. Ne? Hkrati pa ta prvi odsek tretjega oddelka uprave državne varnosti, ekonomski oddelk, Kavčičev oddelk, se redno dobiva na konferencah in so v arhivu transkripti teh konferenc, kjer deluje, kot pravzaprav, da bi vi spremljali konferenco ene kapitalistične multinacionalke. Razumete? Ljudje, ki čez dan streljajo in zapirajo podjetnike, zvečer razpravljajo, kako denar naložiti tako, da bo čim manjša davčna obremenitev, kako kupovati obveznice, kako špekulirati z valutami. Spravo, čist kapitalistični jezik, kar je z psihološkega vidika zanimivo, ker kaže na eno bolestno šizofrenijo. Ne? Zdaj pa ta njihova velika zgodba o tem, kako so delali korist za Slovenijo. Ne? Jaz jo nisem kar tako odpravil, ne? Jaz sem rekel, ajde, gremo to preiskati. Da vidimo, a je ta dar, na primer, na koncu prišel do največjega možnega cilja tega naroda, to je osamosvojitev in lastno državo. Ne? No, vse na to vas ja. Je potem napelati novine ja. V unem intervjuju N1. Ne? Ja, no, on je dejansko vprašal, če mene vprašaš neko legitimno vprašanje, ja. Na temelječo na test, ki jo je Niko Kavčič ja. Van vrgu. Ne? Ampak jaz nisem najdel nobenega dokumenta, ne, ki bi kazal, da smo mi skrivali denar pred Beogradom, zato da smo s tem financirali osamosvojitev. Še več, ne, ta dejanska sprevrženost prikritega vračanja najprej kraje družbenega kapitala, potem pa njegovega prikritega vračanja z namenom, da si ohranijo in ojačajo pozicije moči in zacementirajo politična razmerja za naslednja desetletja, seveda kaže, da je bil njihov primarni interes njihova moč. Oni so se dobesedno za 2 leti potuhnili, da so te svoje operacije izvedli in se nazaj vrnili bistveno močnejši. Da pa je to družben denar, ne? In točen kanal, kako so oni to izvažali pa naprej, pa nazaj vračali v Slovenijo, ne? To sem pa rekonstruiral popolnoma in do nule in tukaj nastopi podjetje, ki si ga tudi ti preiskval, to je Adit. Skupaj se Saftijem od začetka. Ne? No, ko se glih omenil Adit in Safti, v tem primeru so ti skočila ven nekatera znana politična imena, celo predsedniki države. 2 predsednika te države. Lahko poveš malo več o tem? Ja. Sem mogoče kakšna predzgodba v Aditu, ne? Najprej, da razumemo, ja. Koliko bolestne so te pretvarjanja potem teh dveh. Adit je tudi šverc ja. Cigareta, ne? Seveda, Adit je bil šverc podjetja. V osnovi Adit nastane kot hčerinsko podjetje založbe tržaškega tiska. Založbe tržaškega tiska prihaja iz miljeja Safti. Je pomemben, bil pomemben solastnik Safti, a Safti pa njihov pomemben solastnik. Da boste razumeli, kako je to delovalo, uprava državne varnosti je prinesla denar, ti si ta denar vzel in vzel za to delnico in postal slamnati delničar.
Se pravi, nihče v Italiji ni mogel vedeti, da te delničarji niso pravi delničarji, ampak da samo pokrivajo upravo državne varnosti oziroma službo državne varnosti. Založba Tržaškega tiska je v Sloveniji naredila svojo hčerinsko podjetje, Agencija demokratičnega in ozemskega tiska ali ADIT. In to podjetje je bilo zelo zanimivo, ne? Ker ni obstajalo, je bilo neregulirano, ni bilo v nobeni bazi podatkov, uradno ni obstajalo, ni imelo niti svojega računa. Ker poslovalo je tako, da so jo naprimer ga vtaknili na koncu v zadnji fazi v državne založbo Slovenije. In potem to rata problem, ker se oni ne ukvarjajo samo s posredovanjem Mata Jurja, pa Primorskega lista, etc., ampak začnejo šverc posli. In potem prideta dva zanimiva dopisa. V prvem dopisu, to mislim leto 73, tedanji sekretar Republiške konference SZDL, mladi perspektivni partijec Milan Kučan, zapiše zelo šokantno zadevo, ne? In sicer, da je ADIT, založba, hčerinska firma založbe Tržaškega tiska, pravzaprav v lasti SZDL-ja. To je ena. Drugo pa, v DZS-ju se začnejo resni upori, da ta ADIT naj nekak slovenska politika legalizira v pravno-formalni obliki, tako kot morajo vse jugoslovanska podjetja biti organizirana, ker gre samo za šverc in oni več tega novijo podpirali. In tedanji sekretar Danilo Tirk zelo jasno razloži, zakaj mora taka ureditev obstajati. Seveda minit mora še skoraj 10 let, preden ADIT postane pravzaprav podjetje v svoji pravni obliki. Zdaj, kar je najbolj sprevrženo pri temu ADIT-u, ki ni obstajal. Ki ni obstajal. Njegov direktor je bil po definiciji član odenih teles od slovenske vlade. Pa podjetje ni obstajal. Kar pomeni, da se vse dela za vednostjo tedanje oblasti. Seveda, seveda. Ne? So popolnoma seznanjeni s tem bili naslednji predsedniki, slovenski predsedniki, ne? Kao že demokratični družbi. Ampak ADIT je služil kot ključen element izvoza kapitala. To je tako zgledal, da je ADIT po nareku slovenske vlade, socialistične vlade, od NLB, od Ljubljanske banke dobil kredit, ki ga je prenesel v Trst na Safti. Safti, večinski lastnik je založba Tržaškega tiska, katerega hčerinska firma je ADIT. Iz tukaj je denar potoval v Luksemburg. In v Luksemburga, tam so ustanovili podjetje Proteus, so potem ustanovili podjetje v Švici imenovano Proteus Financ. Potem je v ta Proteus Financ vstopila Ljubljanska banka in nastal je NLB Interfinanc. Ta NLB Interfinanc je bil ključen, da je kreditno podprl prenos celotnega premoženja v 90-ih letih iz Saftija na KB19-9, ki pa se potem vrne v Slovenijo, v medicinski sektor in v dva časopisa. Eden je tednik Mladina, drug je Dnevnik Republika. Oba zelo pomembna in vplivna časopisa v tistem obdobju. Hkrati se pa vrne še v bančni sektor. In to je geneza vrnitve ukradenega družbenega kapitala, ki se imenuje kredit Ljubljanske banke. Ni pa sam ta denar šel čez. Banka Slovenija je nakazala po temu sistemu denar, popaste podjetju, ki ne obstaja. Gospodarska zbornica Slovenije je nakazovala čez ta kanal denar. Se pravi, tam se je zlival 89-ga, 90-ga, ogromne količine denarja. Samo potem... Pa kone dva sta vedla, ne? Ta dva, ki ste postala predsednika Slovenije, sta vedla, da je partija izvažala preko neobstoječega podjetja družbena sredstva,
ki smo mi leta 1991 ostali na Fižolu pa na Polenti, oni so pa ta denar, ki bi lahko socialne težave ublažil v zgodni tranziciji, izvozil in ga vrnil v domeni svoje politične dominacije za naslednjih nekaj desetletij. Adit je pravzaprav naša služba družbenega knjigovodstva takrat. Adit je poiskala služba družbenega knjigovodstva, ampak tako kot smo vajeni v tej državi, je to šlo naprej. Zanimiv pa, ko je Adit v stečaja, veš, kdo je bil stečajni upravitelj. Ja, Franci Perčič. Franci Perčič, ki je vodil predvolilno kampanjo Milana Kučana. V Aditu je treba tukaj še nekaj povedati, namreč v njegovi vlogi med osamosvojitveno vojno. Namreč Adit je imel prostore v enim preurejenem hlevu na Vodnikovi cesti v Ljubljani, tam v podstrešju in marca 91, to je pa pravo zadnji direktor Adita, Boris Platoša, ki je tudi nekaj razkril, so našli zatočišče trije ali štiri inženirji Ireda. Ired je bilo italijansko podjetje, ki ga je ustanovila kontraobveščevalna služba Jugoslovanske armade. Natančno, sam da te popravim, je bilo pa mešano podjetje Slovenske iskre pa Saftir. No. V glavnem te inženirji Ireda so bili tam tri mesece in so neuradno, dokazal sicer nije, ne bi pošiljali obveščevalne podatke o slovenski osamosvojitvi v Beograd. Glede na to pa, da se je omenil tudi Milana Kučana. Milan Kučan je pred, ne vem, dvemi ali tremi leti, ko so ga v Dražbaša gor vprašali, kako komentira eno finančno afero ali eno transakcijo ali kredita, je rekel, da on tega ne more komentirati, ker se ne spozna na finance. Kar je dovolj podnebno, ampak Kučanu se praktično ni treba bo spoznati na finance. Ne, seveda, sistem je bil tak, to je pokazan v večjih dokumentih. Zaradi tega trdim, mislim, je vzpostavljena trditev, da je to usporedni mehanizem. Nekje je bilo za pač navadne državljanje bilo regulirano, tako kot v vsaki državi, kakršna pač je za ustavo in zakoni. Medtem, ko za te posle je pa sistem potekl tako, da si dobil neformalno privolitev, se pravi, nač ni bilo pismenega, da lahko zaženeš finančne tokove in to je prihajalo izključno iz dveh vrhov, predsednik CK in seveda predsednik izvršnega sveta. Tukaj, da ne bo pomotene, to ni bilo nekaj, da je Udba kar samo od sebe začela delati posle. Udba je bila operativna služba tega, kar se je naročil na vrhovih slovenske izvršne politike, da se izvede. In to se pol izvede. Se pravi in politična policija in nekakšen ekonom partije. Enostavno, gledajte, sej, ja veste, ideja je bila do neke mere smiselna v temu, da če si ti hotel prikrivati, kaj je prava, kdo je pravi lastnik, da je partija pravi lastnik, pa če si hotel prikrivati, kdo ta podjetja ustanavlja in upravlja s tem finančnim tokom, pa si poslal pač svojo obveščevalno službo in ta uprava državne varnosti, služba državne varnosti je bila najbolj zelotsko možna. Tam napak ni bilo, napaka je bila pač smrten greh pri njih, kar je zagotavljal, da njihovi elementi jo vedno potekali. In drugo, vi ne morate poslati normalne ljudi, da poslujejo za italijansko mafijo, tako kot so v kazinoju v Portorož poslovali za italijansko mafijo. To je lahko naredila samo tedanja obveščevalna služba oziroma politična policija Udba. Zavednostjo političnega. Vedno zavednosti. Jaz imam izpričano epizodo, ko pač Niko Kavčič je začel kradati svoje šefe, ker se je to povampiril. To verjetno so prvi bankstarski posli, ki so potekali od 68 do 71 leta. In njega je preiskoval Zemljarič in ga je preiskoval do obisti. In ko so ga dobili, je sledil izgon.
in osamitev. Za Niko Kavčič je potem lagal, da je on padel, ker je padla vlada Staneta Kavčiča, velikega liberalca, ki je bil liberalc, ampak v resnici je, da je kradel. Samo skučenost sta bili vendarle blizu Niko Kavčiča in Kamila Kučana. Ja. On sta skupaj tudi kadrovala. Seveda, to je pa zgodba operacije Merkur, ki je fantastična. Ne? Niko Kavčič je imel par velikih napak. Ne? On je mislil, da je obveščevalski, vrhunske lige, ampak ta operacija Merkur je bila njegova klasična napaka. Ne? Niko Kavčič je namreč bil človek, ki je bil obseden z idejo, kaj on pomeni za slovensko zgodovino, da je on zgradil slovensko bančništvo in slovensko ekonomijo. Ne? In ne samo, da je dajal pol tiste bombastične dokumentarce pa intervjuje pa Ljerki Bizel. On je bil toliko obseden sam sabo, da je rekel, da bo vse svoje na roko narejene zapiske dal digitalizirati, ne? Prepisati. In to je nosil naokol. Ne? Potem pa, ko sem jaz začel te zadeve raziskovati in so ljudje že malo začeli prepoznavati, da jaz to raziskujem, so mi prinašali gradiva, so rekli, to je dal me Niko Kavčič za pretipka. In operacija Merkur je dnevniški zapis, noter imate v knjigi, samo na koncu so dokumenti in je ta cel dokument ekstra za prebrati. Kako se on odloči enega dne, da bo na vrhu Nove Ljubljanske banke Marko Voljč postal direktor uprave. In prva stvar, ki jo v tej kadrovniški ihti naredi, ne, je, da gre do tedanjega predsednika države Milana Kučana in opiše, kako sta naredila plan, kako boste skadrovala človeka. Ja, in kako prvič, kako pritisniti na upravni odbor banke, drugič, kako na nadzorni odbor banke, tretjič, kako preslepiti Banko Slovenije in kako speljati vse mimo tedanjega predsednika vlade Janeza Drnovška. Kar je seveda nedopustna stvar po naši ustavi. Ne? Namreč veš, kdo je tisti, ki v tej državi odloča o temu, kdo je bil leta 1991 lahko direktor Nove Ljubljanske banke, lastnik. Kdo je bil lastnik? Republika Slovenija. Kaj je skupščina Republike Slovenije? Tedanja slovenska vlada. Kdo to regulativno upravlja? Banka Slovenije. Kaj ima predsednik države pri temu? Nič. Kaj pa je predsednik države pri tem imel? Vse. Kadrovanje na vrh slovenske banke. To se lahko sliši malo brez veze. Pač enemu so dali pač funkcijo direktorja Nove Ljubljanske banke. Pa v tej državi, kje lahko dobiš leti v 90-ih letih kapital? Če ga nisi prej izvozil, pa zdaj nazaj uvozil, ne? Manben od nas ni imel cele kupe denarja. Borznega trga ni bilo, delniškega trga ni bilo, lastniškega kapitala nisi dobil. Napumpala te je lahko samo banka. Kjera? Nova Ljubljanska banka. In Nova Ljubljanska banka jih je pumpala. In zato je leta 2008 počel in je do leta 2012 toliko počel, da smo na koncu 5 milijard za vse skupaj plačali. Zdaj, ni toliko benigna vloga pri toliko pomembni zadevi. In to je res neprecenljiv dokument, ki prvič kaže, kako močne so bile te interference v slovensko politiko, ki so sprožile preko bančnega sistema toliko denarja, da so bivši udbovci postali podjetniške hollywoodske zgodbe v uspehu. In noter jih kar nekaj popišem. Oligarha Pušnika, Zemljariča, Isajloviča, cele njihove karijere so več ali manj popisane. A vi ste vi vedeli, sorry, bom pa, ja, potem prepustil, sam, ko se razgrajam, to je slab, A ste vi vedeli, da je podjetje, ki ga je ustanovil Niko Kavčič v Lihtenštajnu, živelo do leta 97? A ste vedeli, da je podjetje od Ivana Matije Mačka živelo do leta 93? Mislim, jaz sem najdel podjetja do leta 2017. Razumete? 2017, ko nimamo več Merkurja, pa ko je držal že v zaporu, pa nimamo več tega, le kaj že, pivovarne Laško, pa tega Imperija, ker že to propade. Oni še vedno tečajo. Ampak strašljivo je pa nepomljivo, da se nek sporedni mehanizem, ki je deloval v nekem enopartijskem totalitarnem sistemu,
tako, bi rekel, z lahkoto ja. prenesel tudi vsaj na deklarativni ravni demokratično državo. Prej ste rekli, da brez vednosti političnega vrha nekatere zadeve ne bi mogli speljati. Smo očitno ne bi mogli speljati, o poglavju, ko pišete o Iran gejtu, oziroma NLB gejtu, ne, pranju iranskega denarja, se tudi po vse verjetnosti oziroma skoraj gotovo ni speljalo brez vednosti ja. Političnega vrha. Ej, drži. A kvejno začnem to zgodbo, še nekaj moram pojasniti. Ne? Ker sem dolžen iz prejšnjega onga slapa govorjenja iz one toče. Ivan Pušnik, ne? Ivan Pušnik je bil v 80-ih zadolžen v upravi državne varnosti za nadzor nad nemško govorečim področjem, primarno nad, za Zvezno republiko Nemčijo. Ne? In to noter je šlo mrskej. Poboj, ugrabitve, finančni tokovi, kar hočeš je šlo, nadzor nemških novinarjev, turistov, če hočeš. Ne? Ampak, a vi razumete, a mi znate pojasniti, kako nekdo, ki je do pač leta 90 v upravi službi državne varnosti, visoko rangiran agent, leta 1993 postane za svojim kapitalom soustanovitelj Faktor banke. Kje? Faktor ja. Banke, ne, ki smo jo mogli ja. Sanirati. Ne, ja. Sam to povem. Ne. Zdaj velika sreča, da smo pod razpelom, ker če ne bi zdaj le taka salva kletvic krenila, ne, da ne vi mene, je pika, blablabla. Kaj se pa tiče primera Farok? Ne. Primer Farok se je uradno začel 12.12.2008, ko je britanski državljan iranskega porekla v NLB odprl svoj račun. Formalno. Realno, to pa pišem v knjigi, se je pa začel po letu, po iranski revoluciji, ko je Ajatola Homeini prišel na oblast. Ajatola Homeini pride na oblast in nacionalizira vse, kar je imelo britanskega in ameriškega kapitala. Zdaj, da na okršne pomote, oni so res tam svinsko igrali na vsem umoplinu pa nafti. Ne? Ampak ta je šel na najbolj noro varianto, nacionaliziramo vse. In ker je nacionaliziral vse, so ga finančno popolnoma blokirali, zamrznali vse depozite iranske države, vse. In ni mogel priti do sredstev. Potem pa iranski predstavniki pridajo, to so iranski predstavniki pa odmeli banke, pridajo do predstavništva Ljubljanske banke v Beirutu in se dogovorijo, da bojo uporabili račune Ljubljanske banke v švicarskih bankah, zato da bojo prebili blokado, ki jo je Zahod naredil proti iranskemu kapitalu. A? Zdaj pa prevrtimo 30 let naprej ne? In ugotovimo, da je Rač Farok Zadek, ne? V NLB čist legitimno odpre svoj račun, jim pove, da bo denar, izviril iz iranske meli banke. Iste meli banke, ki sem jo prej omenil, pa tiste meli banke, ki je na svetovnih shitlistah zaradi tega, ker podpira financiranje terorizma in podpira proliferacijo jedrskega programa. Še več, vemo danes po zaslugi Wikileaksa, da gre pravzaprav za banko, ki je v rokah iranske revolucionarne garde. Se pravi, pač neke politične policije. Ne? Ampak ta zadeva postaja potem vsak dan bolj nora. Transakcije je ogromno. Vse transakcije so napačne. Ljudje, ki morajo beležati te transakcije, ugotavljajo, da morajo delati to, kar jim vse čas govorijo, da ne smejo delati. Potem se začne to razkrivati. Ampak vse so pošiljali ja. Denar Miki Miški, pa Ani Karenina. Ja, mislim, Ana Karenina, Superman, to je vse legit, vprašte Pop TV, to je super legit, Superman. Pejte vi na banko, pa nakažte Superman od nar, da vas vidim, evo. Jaz sem hotel dvigati 2000 evrov, mene so maltretirali, da moram 2 dneva počakati, da moram napovedati vse skupaj. On je pa milijone špricov, milijone če je špricov. Ampak podjetje, kako da bi meni vstavil, pa zadeva je tako nora? Si, zato je pa to ključno vprašanje, kaj se nam je pravzaprav zgodil. Ne samo, da ga ni vstavil, tudi ko je bil ustavljen, je še vedno pol leta nakazval.
In paste, to je novost. On steče policijska preiskava. UPPD že ugotovi, da gre za pranje denarja. On je še vedno po Ljubljani, v Ljubljanski banki, odpira nove račune. Mi vprašamo na zaslišanjih tedanjega generalnega direktorja policije Gorška, pa dobro, kaj z vami? Vi njega iščete in preiskujete, on je pa na TR3 pa odpira nove račune. Mislim, zakaj niste nadzora vzpostavili? Ne reče, prehitel nas je. Mislim, kaj vas je? To je retardirano, razumeš, ne? A si vi mislite, lejte, vse ste že videli situacijo, pač kolo vam nekdo ukrade, ne? Pokličate policijo, pride policija, vpraša, kakšen je kolo, a so še kakšne kraje te dni tukaj okol, kako zgleda ta tip, kaj kradu. Ste vi mislite, da policija dobi obvestilo, da je milijardo bilo pranga denarja za proliferacijo iranskega jedrskega programa pod taktirko iranske obveščevalne službe in ne dvignajo niti svoje guzice, da bi šli do Nove Ljubljanske banke in vprašali, ej, kako pa zgleda ta tip, kdo pa je ta tip? Mislim, lahko kaj o njemu povedi. Niso se pozanimati prišli. In posreda, ključno vprašanje je, kako lahko ne reagira Banka Slovenije? Kako lahko ne reagira Urad za preprečevanje pranja denarja? Kako lahko ne reagira Sova? Kako lahko ne reagira policija? Kako lahko ne reagirajo vsi tisti, ki so bili v tem obveščeni? Minister za finance, minister za gospodarstvo, predsednik vlade, njegov svetovalec za nacionalno varnost, ki je doktoriral na temo iranske proliferacije. Obveščen pa ne ve nič. No sej, to da ne reagirajo, ne čudi, ne vem, če se boste spomnili, ampak eni italijanski mafijski canc je povedal, da je bil v Ljubljani, ne vem, na enem sestanku ali pa na dopustu, ne, in ko so ga vprašali, kako da ga policija ni karkoli niti legitimirala ali pa spremljala, je rekel, Slovenija je zame najbolj varna državna sredina. Mafijc, klasični mafijc. Jaz bi samo še to povedal, da ravno ta del o Faroku v Iranu smo v Rivi Demokracija z dovoljenjem gospoda Pezderja prevedel v angleščino, izdal eno knjižico, ne, predvsem zato tega, ker je interes tujine za ta primer zelo velik, čeprav slovenski medijski mainstream skuša minimalizirati ali pa marginalizirati ta problem, da v tujini benga ne zanima. Ni res. Tuje obveščevalne službe se še kako zanimajo za ta primer. Zdaj bi pa jaz prosil, če ima kdo od vas še kakšno vprašanje, ne samo vprašanje, tudi vaš komentar naju z Pezderjem zelo zanima. Kar pogumno, no? Kar povejte, kaj si mislite. Zanima me, kakšen interes pa je pravzaprav imena in kateri del slovenske politike od tega pranja denarja? Zdaj vemo, kjeva vlada je bila, ne? In ta vlada je očitno dopustila, da se je to zgodil, ne? Vemo pa tudi potem, ko se je leta 2017 odprl ta primer na novo, ne, tudi vemo, pod katero vlado se je spet znova zaprl. Ne. Zdaj, seveda, ful bi bilo v redu, mi na preiskovalni komisiji zadnjih korakov več nismo mogli navesti, ker vse nismo ne policija, ne tožilstvo. Zato smo upali, da bomo ugotovili to neverjetnost, ne, in razčistili, kaj zdaj je. A imamo toliko za nič institucije, da se lahko vse zgodi, ne? Ali imamo tukaj noter eno ekipo iz usporednega mehanizma, za katero jaz osebno mislim, da je bila noter. Ne? Ampak pač preiskava se je znova zaprla. Celo tako delati smo šli, da na NPU-ju jim ni problem razlagati, da se kaj bilo pa narobe, se je NLB zaslužila s prilivnimi provizijami. Ne? Ampak žal tega zadnjega koraka nismo mogli ugotoviti. Karkoli pa je, ne, to se bo pa strinjala, imamo čist za nad sistem, ne, ali imamo usporedni mehanizem, ne, to je katastrofa za državo, da ima take institucije. Govorilo se o provizijah posameznikom,
Ne pa banki. Ja, veste, kako je to. Banka je celo prej brez provizijo delala. Banka je oprostila provizijo, to je bil sklep uprave, pod katerimi so podpisane neznane osebe. In ne moremo več identificirati, da je bil podpisan, oni se pa ne spomnijo. Kar je bolestno, ko v banki so podpisi deponirani zato, da se lahko primerjajo. Tudi če greš po kredita, ne, moraš poseben list podpisati, da je tam deponiran tvoj podpis. Nikoli tega najdel, policija nikoli problematizirala, tudi tožilstvo ni nikoli. To je bolestno, kar se je dogajalo, ker je policija odprla primer, ga preiskvala, o tem tožilstvu ni nič rekla in ga je tudi zaprla, ne da bi tožilstvo karkoli o tem vedel. To je mafijsko. Samo tožilstvo je potem umaklilo vse obtožbe. Tožilstvo je umaklilo vse obtožbe, ne? Ker oni sklepajo, da se ničesar ni zgodil v smislu odgovornosti bančnikov. Bom pa sledečo epizodo povem, ne, kaj oni nočejo slišati. Ko je Rač Farrokh Zadeh nakazoval v Ameriko na neko banko vsa ta silna sredstva, so iz one banke rekli, da tole pa več ne bo šlo. Pokažite, kaj je poslovna osnova tega, kaj nakazujete. Dajte poslovno dokumentacijo. Potem pa na Novi Ljubljanski banki kontaktirajo Rača Farrokh Zadeha in mu rečejo, rabimo imeti poslovno dokumentacijo, ker so Ameriki reklamirali in blokirali to transakcijo in jo ne bojo odprli, dokler ne pojasniš, kaj je osnova te transakcije. In on pošle neko dokumentacijo, kjer se ne ujemajo letnice, kjer se ne ujemajo osnova tega, kaj je bil ta posel, niti se zneski ne ujemajo. Kaj naredijo na Novi Ljubljanski banki? Obvestijo Američane, da so dobili poslovno dokumentacijo, ki izkazuje, da je ravno to, kar je nakazal, ima poslovni interes, da ima poslovno logiko. Potem pa, kad to že naredijo, pa grejo do Rača Farrokh Zadeha sami in mu rečejo, v Ameriki je sranje, blokirajo te transakcije. Naredi eno drugo podjetje, nakaži nanga denar, pomo pa iz tega drugega podjetja naprej nakazval, tako da oni navijo vedeli, zakaj se gre. Ker zdaj vejo, da gremo čez podjetje Farrokh, ustanov podjetje Al Samah v Združenih Arabskih Emiratih. In so jih zavestno prevarali. Kakšno je mnenje tožilstva in policije o tem, da ni bilo nepravilnosti? Ko smo mi to problematizirali, navte varjeli, to je redek dogodek v državnem zboru. Levi in desni pol državnega zbora sta rekla, da je to nedopustno, kar delata NPU in tožilstvo, ker je komisija dokazala, da je prišlo do bančnih goljufij v primeru Rač Farrokh Zadeh in da imamo dokumentacijo v kleti državnega zbora, ki ne si jo ogledali. Niso si hoteli ogledati. Odzadi je nekaj bolj pošastnega, kot si mi lahko mislimo. In kakšne pa ima to posledice, pravzaprav, ker vemo, kako Amerika ščiti svoje interese in pravzaprav so bili interesi Amerike močno izaleti. Ja. Kaj to pomeni, recimo, za Slovenijo pravzaprav? Ko je bil že veleposlanik Mussomeni, se je že kaj dalo zvede, zdaj pač nič, ker imajo podost gledo. Ja, če posluješ z ljudmi šit liste, si ti več ali manj na šit listi. Če te napišejo gore ali pa ne, to jim ni všeč. Imam pa še en detalj za povedati, ki sem ga v knjigi tudi opisal, ker nihče ni niti poskusil z Račem Farrokh Zadehom vzpostaviti stik, sem ga jaz vzpostavil. Jaz sem imel osebo v Londonu, ki je šla do njega in rekla, da je novinar, da preučuje to zgodbo. In je izpovedal, da ve, kaj se dogaja v Sloveniji, ker ga njegovi ljudje iz Slovenije o tem obveščajo. Vendar pa so mu rekli, da ne skrbi, ker je to zgolj del predvolilne kampanje v Sloveniji. Ampak to ne, on ima svoje ljudi v Sloveniji. To so sigurno točno te ljudje, ki so že dvakrat zaustavili, da bi ugotovili, kaj se je pravzaprav zgodil v primeru iranske milijarde. Ampak to ni bilo na ključe. V knjigi boste videli noter, kjere zgodbe so. Pranje denarja za kralja kokaina Šariča. Financiranje surčinskega plana, klana, ki je so splaniral umor Zorana Džinđića.
legalizacija denarja iz naslova državnega tihotapstva Mila Đukanovića. To, kar hočem povedati, je, te banke so bile od samega spočetja v času sporednega mehanizma pravzaprav ena velika blagovna znamka za oglaševanje za pranje denarja. In če na koncu ne obvelja to od tožilstva pa policije, da v primeru Irana ni bilo nič narobe, prvo začnimo po vseh svetovnih televizijah oglašvati, pridite, uperite denar, ne bo nikome ništa. Glede na to, da ste omenili Združene države Amerike, jaz moram povedati, da so ameriški organi pregona odkrili eno sled tega denarja, ki ga je ta Farag pošiljil v tujino, v nekem podjetju, a ne? Ampak tistega človeka še išče, on je pobegnil pol nekam na bližnji vzhod. Šlo pa je zato, da so s tem denarjem kupovali v zahodni Evropi, v zahodnih državah tehnologijo. Tehnologijo, ki jo lahko povežemo z jedrskim orožjem. Se, kaj je še najbolj nojo, ne? Ker naši trdijo očitno tožilstvo pa policija, da ni bilo nič spornega. Ok, ena teh transakcij je končala pri ameriškemu državljanu iranskega porekla, ki mu je bilo v osnovi ime Majid Karimi, sicer pa mu je ameriško ime bilo Robert Baker, potem, kaj je državljanstvo dobil. In ko so najdeli to transakcijo do njega, so ga pač obsodili. Ampak zdaj razmislite to, ne? Ta ena transakcija, ki je bila najdena in razkrita, se je končala sodnim procesom in obsodbo. Isti sapi pa slovensko tožilstvo in policija trdita, da so vse transakcije legitimne. Vi greste pa samo lahko na internet in najdete javno objavljeno obsodbo. A ni to noro? To je noro. S tako policijo gremo lahko, res ne vem kam, v Severno Korejo. Pa s takim tužilstvom. Če se lahko jaz tukaj vključim pa vprašam, ne? Uh-huh. Fascinantna zgodba, mislim, ostaneš šokiran, uh-huh. Sej smo vsi to spremljali. Ja. Ampak, dokler vi niste napisali te knjige, je bilo v zraku, da je to neka fikcija, o kateri govorimo. Šizofrenija. Šizofrenija, ste prej sami lepo rekli, zdaj so pa to dejstva. Uh-huh. Ampak, ne, zaskrbljujoče je, da dominantni mediji, seveda teh dejstev, ki so frapantni, ne povzemajo na način, da bi ljudje se s tem seznanili in to razumeli na pravi način. Oni kreirajo ves čas neko usporedno realnost. Še bolj zaskrbljujoče je pa to, da vsa ta dejstva, o katerih vi tukaj noter lepo pišete in govorite, mladih generacij praktično ne zanimajo, da so indiferentne do tega, kar priča o nekem stanju duha v naši državi, ki je silno zaskrbljujoče in me zanima, kako vi gledate na to, kaj bi bilo treba narediti, da bi se spremenilo to in da bi ljudje, in seveda poudarek je na mladih generacijah, ker če one ne posvojijo resnice, ampak se pustijo indoktrinirati in živijo v neki sporedni realnosti, s katero jo vsak večer ob sedmih filajo na Pop TV-ju in RTV Sloveniji. Torej, kaj naredi po vašem mnenju, da se naredi kvaliteten preboj v smislu, da bodo ljudje to razumeli in seveda počasi, da se bo vse skupaj spremenilo? Ja, hvala za vprašanje. Vedite se, to lahko v različnih jezikih govorim o tej knjigi. Ne? En jezik je ta, ki sem ga danes uporabil in to je pač to, ta gnev, ko človek sprevidi, kako je pravzaprav kriminalna združba postala neka politična sila v državi. Ne? Drugo pa je, ne, to je vse iz Arhiva Republike Slovenije, za Božjo voljo, ne, to je naša zgodovina. To je naša zgodovina, nam všeč ali ne. Jaz to knjigo odpravljam en lep del sive cone nepreiskanega dela, ki bi ga sicer v osnovi mogli navesti zgodovinarji, pa ga niso hoteli iz takih in drugačnih razlogov. Ampak razumete, pojasnjujemo, odkot prihajamo in kje smo točno. Ne? Zdaj,
mainstream mediji, jaz jih razumem, jaz sem za njih psihopat, ok, oni navijo pezdev, ja pokrivam. Ampak oni so se odločili tudi, da dela slovenske zgodovine ne bojo pokrivan. Da tist, kar je v arhivu Slovenije in kar lahko vsak od nas to pregleda, ali pa napiše, če ne danes pezdel, pa jutri XY, ne? Da oni so načrtno hočejo zamolčati zgodovino. Ta zdel se mi bistveno bolj zdi napačen, kot ideja, da pač enega novega pezdelja ne spravimo v mainstream medije, kaj je psihopat. Ne? Kaj pa nares, da ljudi prebuditi, ne? Jaz mislim, samo take zgodbe pisam. Slej, kaj prej mora nekje, se nekje zagrabi. Danes sem podaril ravnatelju knjigo, ki je rekel, da gre dejansko v knjižnico. Ne? Mogla bi pa postati ja. Obvezno učno gradivo. Ja, lahko, lahko že, ne. Ampak že v srednji šoli. V knjižnici jo bo kakšen dijak za vohu, kakšen profesor zgodovine pogledal. Pa povedal ene koščke v naši tranziciji. In se bo začel premikati. Ne? Jaz sem tudi knjigo opisal na tak jezik, da je skoraj filmski in so skoraj filmske zgodbe notri. Posebej, naprimer, ta v sodelovanju Mosada pa Udbe, ki je res filmska zgodba. Ampak, naprimer, to je edini način, preko katerega se lahko to kutali. Ne? Ja, pa še nekaj bi dodal, kar smo sicer že prej omenili. Ne? Zdaj, mainstream bodo skušali te dokumente, katerih nespornost je nesporna, mislim, pač dobe, v arhivu, ne? So ja. Pač v arhivu zapeljati na to, da je vse to, da je bil ta sporedni mehanizem že takoj po drugi svetovni vojni vzpostavljen izključno za to, namenjen osamosvojitvi Slovenije. Ja. Samo dokaz bo treba dobiti. Dokaz jaz treba, po šestih letih ga nisem najdel. Dobiti, ne? In, ja. In že ko sem bila v Krškem, takrat ja. Smo tudi na unem srečanju, če bi mi takrat razpolagali s takimi ja. Dokumenti, se mogoče mi ga danes tukaj ne bi pogovarjala. Ja. Ja. Ker v tistem obdobju, v tistem času, od leta 93, 92, 93, 94, je prišlo res do nekih čudnih samomorov, ki še danes niso pojasneni vseh tistih, ki so imeli opravka z ubomafijskim denarjem. To je eno roko, vidimo ja. Popol še eno. Pa, naj... V 90-ih imamo LDS monopol, ki je Drnovšek na čelu vlado. Jaz bom kratek, ne, primer, v operaciji Merkur je jasno, da je šlo čist mimo njega in da ni bil pomembno, če se je odločil to, ta pravi politični vrh je bilo to. Ampak vprašanje je poenostavno genialno za nekoga, ki je popisval tiste čase in to je Jože. Jaz mislim da je Drnovšek vedel, ne. Že če se spomnimo afero Depala vas, mislim, da se je takrat pogovarjal z krščanskimi demokrati, ko so bila menjava s to Janšo. In Drnovšek je rekel, mislim, da je celo Bizjaku rekel, ali Peterletu, ne vem točno, komu je rekel. Glavno rekel mi je, a ne, ali gre Janša, ali bo mogel jaz pa ti. A ne. Tak je bil pač befel. A ne. Takrat se je preveč približal temu, da bi se razkrilo že takrat ta usporedni mehanizem. Ne? Je pa Drnovšek definitivno vse vedel, odigral eno ključnih vlog, mogoče se bo... Klubka se je delala. In mogoče bomo nekoč na podlagi še kakšnih dokumentov, ki bo našel tudi njegovo, kakšna je bila njegova dejanska vloga, tudi odkril. No? Evo, tamle. Zdaj ta zgodba se začne že v 50-ih letih, ne, če prav razumem. Ima že prej, 50-ga prvič zaokrožil sistem, da je stabilen. Zdaj, če gremo proti 90-em, ne, osamosvojitev in to, je možno, da je tudi tu podlaga, zakaj ni bilo lustracije v Sloveniji in da gre zdaj samo neka predstava za javnost in v ozadju vojna za obvladovanje teh tokov. Kar je lustracije, je tisto zgubljena zadeva, da je pravzaprav je čudno, da nismo imeli ekonomske lustracije, ne? V smislu, da bi ugotovili, da je pa od zuni ful enega dnarja, ki bi v tej državi še kako potreben bil, če smo imeli 200 tisoč brezposelnih. Ne? Kar je pa še bolj čuden je, če to pomisliš. Ne? Tole je prišlo, te dokumenti so prišli iz arhiva Sove. Ne?
direkt v arhiv Republike Slovenije. Pred tem je pred Sovo in po koncu službe državne varnosti je bila varnostna informacijska služba, ki jo je vodil Brejc. In takrat je bila Demosova vlada. In takrat nihče iz Visa ni vzel teh dokumentov in jih nesel na vlado in je bi rekel, lej, te izvažajo kapital, te bojo vrnili se nazaj močnejši kot kadarkoli, politično, medijsko, kapitalsko, bančne, bankero požarjo. Čeprav treba... Skrili so pred vlado, jaz tega ne razumem, Jožem. Tukaj treba povedati, da je Vis takrat, ne? Ja. On je že leta 1992 prisluškoval kasnejšim ljudem, ki smo jih prepoznali kot aktorje afere Hit. Mm-hmm. A ne? Oni so razpolagali, ker tam se je pa gotovina nosila čez mejo, čez in nazaj. Vis je bil seznanjen, zdaj zakaj ni s tem seznanil takratnega političnega vrha? Zanimiv, ne? Jaz sem najdel dokumente, ko Bavčar pač naroči dokumentacijo, kaj se dogaja v kazinoju Portorož. Ne? In iz tistega dokumenta so bile ključne zadeve ven umaknjene. Tako da Bavčar sploh ni mogel sklepati, ne? Koliko je resnično problematična zadeva. Ali pa so je to zgodala, ne? Da so umikala. Ne? Kaj pomeni, da je v Visu bila kako močna ekipa, ki je prišla iz SDV-ja in je bila zvesta čist nekomu drugemu. Ne? Ja. Ja, zdaj pa pač, kakšen je še moč teh sporednih mehanizmov, ne? Dobro vprašanje. Nekateri od bojci so pač počli, nekateri so že kakšen dan stari, ne? Mm-hmm. Negativna selekcija tudi tukaj mislim, da svoje naredila, ne? Drži. Njihovi politični predstavniki v mojem dnevju so bolj pravili kot kaj druzla, ne? Ja. Kaj pa ostalo od teh mehanizmov odzadnje? Ti bom na primeru odgovoril. Jaz v zadnjem poglavju pišem o izraelsko-slovenski navezi, ki se začne takoj po vojni v sodelovanju predhodnice Mosada Hagane in uprave državne varnosti, ki v naslednjih desetletjih do osamosvojitve se nadgradi na poslovnih osnovah in ki nekje na sredini tranzicije ukomponira imperij Darka Horvata. In ta Darko Horvat je v slovenskem bančnem sistemu pustil približen 300 milijonov evrov dolga. Sprav on si sposobil denar, pa je pa ta denar izsifoniril čez svojo hobotnico podjetij, ki je bila pač neverjetna in popolnoma nepregledna in je končala praviloma po davčnih oazah. Seveda, to zadevo smo 300 milijonov odpisali, pa namest, da bi zdravstvene domove, pa vrtce, pa šole gradili, pa ljudi, ki jejo cele dneve samo po eno pašteto, ker so prerevni, smo pač to sanirali. In zdaj so neki indici, ne, da denar, s katerim se odkupujejo terjatve iz slabe banke, to so te terjatve, ki smo jih mogli odkupiti, ker so te izvozili denar, pa ne vrnili kredite, ne? Da je pravzaprav denar prav izga zaledja, iz katerega izhaja Darko Horvat. In da je lahko zgodba tako sprevržena, da so si sposodili denar in zdaj prihajajo nazaj in se poceni odkupujejo preko tujih, ko bojagi tujih skladov. In tukaj je za iskati to moč, ker sicer to, kar si je rekel, ne, to drži, ne. To je očitno, da so v nekih zadevah upešali, jaz mislim, da so Murgle predvsem upešale, ko je preminul Janez Kocijančič. Mi zdaj gledamo neko vračanje kapitala 2.0. In tako, kar vedno, spet bomo njihovi zgodovinari. To je tisk me najbolj zelo. Ja, ta kapital se vedno po malem vrača, ne. Vi se mogli tudi vprašati se moramo, ne, kje so določeni posamezniki dobili kapital, da so v drugi polovici 90-ih let kupovali mala in srednja podjetja družbena, ne, ker potem, ko so ukinili službo družbenega knjigovodca, se je lastninjenje vendarle nekoliko počasnilo. Lastninjenje velikih firm, privatizacija velikih firm se je pol v začetku tega tisočletja dogajala. Samo konec
90-ih let je bila pa prodana večina srednjih podjetij, to so bila visoko dobičkonosna podjetja. A ne? Zdaj, od kje je prišel ta kapital, se je resnično treba vprašati. A ne? Pa gliko se imenil Darka Horvata, ne? On zdaj v Angliji ima svoj klub za igranje pola in je igralec pola. A ne? On uživa. In zelo uživa. Ne? Jaz bi sam to dodal, da policija in tožilstvo ne vota nobenega postopka proti temu človeku, čeprav je to 300 milijonov evrov. Ja. Sam sekundo, gospod Župan, če bi vam dal 300 milijonov evrov, pa vse v Vipavi zgradite. Če eno Vipavo, a? Menka svetovna bi postala. Ja. In če to zgine, ne, ja. Meni ni to problem. Ne. Torej, mi smo na Goriškem, tu imamo izjemno močno organiško družbo HIT. Uh-huh. Prej ste malce omenili, kako se obišče, ker je tudi omenil samomor. Recimo, mislim, znanca, ki je bil tam finančnik, ki je bil res samomorno sedar, ko je bil to. Torej, mislim, da je bilo, hvalit sem, mislim, da je začel odpirati to vprašanje okrog. In tu se postavlja, po mojem, zelo veliko vprašanj, tudi recimo Šredno vlogo Drnovška, ki je konc koncev pogostil pravzaprav Kovačiča, tudi Šredno dušnega direktorja. To je zelo čudno iz te skupine. Ja. To podjetje, ta igralniški konglomerat, da je danes pravzaprav v izmišljajih, ne samo zaradi kapitala, temveč ki se pač menijo oblike igranja in tako naprej, država nekaj pozablja. Ne vem, kaj se tiste dogajalo, no? Ja. No, jaz se spominjam, što je bil nekaj stanku, ko je bil minister v Ljubljani in je bil, ko rekel, mi imamo velikega svetovnega igralca, ki bi želel stopiti v različno kulturo, Harod, ne, ne vem, vprašam, vi ste Goričan, kaj mislite? Ja. Jaz sem rekel, to je bilo super, jaz sem nahodil v igralnico, mislim super je bilo zaradi tega, ker bi prišlo 100 ljudi, ki z različnim, z drugačnim načinom razmišljanja, kot da sami imamo samo nekaj prinesem in podobno. Ne, je rekel, ne, lokalna skupnost je proti, politika je tudi proti, ne, in ko se pač stvari zaključila, iz tega nič ne bilo. Danes je pa tudi pravzaprav konglomerat, ki ima 1700 zaposlenih v zadnjih izjihljajih. Je turistični velikan tudi, vemo, kaj se bo z njim zgodilo, vodstvo ima vedlo. Zanima me, pravzaprav, a ste vi v svojih raziskavah naredili nekakšne povezave in zagotovost te, ker je dejavnost za takšne vrste, da skoraj inficira vpletanje mafije v to? Ja, jaz sem ne sam to, mislim, ne, tudi, ne samo mehanizem in način sodelovanja med posojilno službo v kazinoju Portorož in samim kazinojem Portorož, se pravi tudi detaljno, so dokumenti, ki kažejo detaljno naravo sodelovanja službe državne varnosti in italijanske Mala del Brenta, tudi način, kako gre denar v Panamo, potem v Švico, tudi kako je načelnik službe državne varnosti Eržen dvigoval ta denar in ga v gotovini prenašal v Slovenijo. Vemo tudi za financiranje kampanje Milana Kučana. Vemo tudi, kakšen znesek je iz kazinoja Portorož na primeršu. V 10 letih današnji vrednost je to 250 milijonov evrov. Verjetno je magnituda, ker je isti sistem deloval v Gorici, v Novi Gorici, je tam magnituda okoli 300-400 milijonov evrov v enakem obdobju. In to je ena kolosalno velika zgodba, ki, to smo tudi z Jožetom govorila, tukaj je samo obrobno omenjena, ampak verjetno bo nastala večja raziskava na tem področju, ker dokumentacije imam dost. Bi vam preveč sam to povedal, ker vidim, da pač vašemu vprašanju je primarni interes, koliko peti so pri usporedni mehanizem v tem času, ki ga živimo danes. Franci Križanič, ko je bil minister za finance, pod ministrstvom za finance, veste, je igralništvo, ki je tudi v direktoratu za proračun je noter igralniška zadeva po zakonodaja, je imel zadolženega v svojem kabinetu za igralnice Dragana Isajloviča.
to je to, s tem se ukvarjamo. Ne? Ko se že to omenil, ja. Križaniča, za časa njegova ministrovanja, ja. Je minister, kot minister podpisal ureditev, da se za igralnico v rokah, torej tisto, ki si se konkurira Kitu, retroaktivno, da se toh ohranila licenco igralniško, retroaktivno spreminjajo določila. Ja. Kar je recimo svoj vrstan kriminal, tudi o tem monopetnične bolje. Ja, ja. Tudi, recimo to vašo pobudno krok, ali pa za misel okrog angažmaja, raziskavljanja, tudi naprej bi bila zelo dobro došla, da se razčistijo posebej pri našem na Goriškem oziroma na Primorskem zbožno, ker tu imamo igranje. Nekaj, tukaj so neki fantastični liki, ti se spomnaš Eugenije Keza oziroma Gine Keza, dvakrat impregniran italijanski mafic, ki je imel operativno kontrolo nad obema kazinojima v Sloveniji, istrijanskimi kazinoji in beograjskimi kazinoji. Ja, predvsem so obvladovali posilne službe, ne? To definitivno, mislim, to je bil toj dokument iz Arhiva Republike Slovenije, v katerem je jasno zapisan, ne, da posojilna služba gre pa v roke italijanskim državljanom, ampak pač pod pogojem, da imajo firma v Panami. Samo vsi ti italijanske države, a državljani so imeli povezave z mafijo, kar seveda, se odkrilo. Italijanski kongres, to si na internetu najdete, so celotni zapisniki od tega, kako so kle poslovali njihovi mafici. Imate cel postopek proti, kaj že, Felič Manjeru od Male del Brenta, za katerega je dokazan, da je bil pač podružnica sicilijanske mafije. Ne? In je bil glavna oseba v posojilni družbi tukaj. Ne? To so bili pač beneški mafici. Ne? Izvolite. V vaši knjigi navajate ljudi, ki še živijo, ki so še aktivni, ljudi, ki tako ali na drugačen način. Zanima me, ali vam grozijo, ne. Vas skušajo nesposobiti, oziroma ali so vam skušali preprečiti izdajo te vaše knjige? Nič od tega se ni zgodilo. Jaz mislim, da v javnosti sem do zdaj že znam kot popoln norec, v tem smislu, da kakor se mene reče, pač meni je popolnoma vse. Jaz grem to svojo pot dalje. Mislim pa, da so oni zdaj ujeti v zanko, ker popolnoma dobro razumejo, da če bi se name zdaj spravili, ali pa da bi me tožil, dejansko tožil udbovske dokumente, ne mene, v tej umestni fazi pa me naredijo vrhunsko promocijo za to knjigo. Kada, meni je pa tudi čisto vsejen, če bi recimo se kaj meni zgodil, oni sam dokažejo, da je to vse še kako res. In naredijo pek v samim sebi. Ja, pa ne se ti še ne zgodi tako hitro, da bomo imeli še kakšno srečo. Ne, ja imamo že nove predstavitve, bomo lepo umirali. Ja. Ja. Jaz mogoče vprašanje za oba, pa to, kar ste nazadnje zdaj rekel, mi nekako daje malo poguma. No? Če se ozrem po tej dvorani, mislim, da pa prej je bilo omenjeno problem mladih, ne? Mislim, da povprečna starost je nekaj med 60 in 70 tisoč. A problem Slovenije, ne vem, sodstvo, mediji, policija in naprej. A vidite, oziroma in kako, na koncu tega predora kakšna luč, ali smo v predoru, ki je na koncu zazina? Ma je luč, zdaj s tako knjigo vemo kaj več. No, to se je prevodne zgodovina, ampak to je sedanje, to ni zgodovina. Ma ja, ampak vemo, malo bolj kapiramo, kva se nam je zgodil, ne? Malo bolj nam je jasno. Pol s knjigo od Možine še več kapiramo, ne? Pol s knjigo od Igorja Omerze še malo več kapiramo. Počas se nam ta zgodba sestavlja, se to so procesi, ki so dolgotrajni. Pač in tudi sistem je bil tak. Genetsko degenerirani. Da tista pregovorna poštenost in pridnost nekako ne velja več. To se štekava, to niso lahko vprašanja. Ja. Na to je zelo težko dobiti dober odgovor. Ne? Jaz sem pošten pa iskren pa rečem, da ga nimam, ampak da je to lahko moj največji prispevk k temu, da pridemo do spremembe in razumevanja, kaj je normalno, pa kaj ni normalno. Pa na kaj si lahko ponosen, pa kaj, na kaj ne smeš biti ponosen. Ne? In da je vse to naša zgodovina in da jo moramo vedeti. Glede na to, koliko neka sila noče, da bi to vedel. No?
Jaz sem v tem smislu skromen. Razumem, da sveta ne morem spremeniti, niti dati odgovora na to kompleksno in težko vprašanje. Ampak to pa vam lahko dam. Knjigo vam pa lahko dam. Zdaj bomo pa počas končali. Hvala vsem, ko se prišel. Samo še nekaj, vredo. Ja, nekaj vprašal, prosim. Torej, govorite o optimizmu, ne? Jaz sem podjetnik, ne? Mislim, da se nam moramo biti optimisti. Vendar vseeno smo danes, ne? Ne, kaj pomeni glavina pravzaprav? Kako je prosto možno glavina pride na položaj enega direktorja, ki je od razpolaga z 20 milijardnih premoženjem in to je danes, to ni do leta 50. Ja. Ne, ja. In kaj nam to lahko potem? Zvira, mi smo za optimizem, delamo za to, ja. Pa kljub temu se te stvari mimo nas dogajajo. Ja. Glavina, ja. Vemo, kaj je, ne, ne pide na, in danes je nekje vse velikih povezava. Ja, ampak ko enkrat začneš razkrinkavati, oni nimajo več tega aduta, da prikrito delajo. Ne? To je najboljš, kar lahko vidimo. Ne? Meni je Igor večkrat govoril, kako je Igor Omerza, kako je Udba na koncu zgubila svojo moč. Oni so začeli objavljati imena udbovskih agentov v mladini. In nastavno se jim je začel sistem razsuvati, ker so bili razkrinkani. Ker, kot sem prej rekel, mi smo njihovi zgodovinari. Ne? Ampak ta zgodovinsko obdobje je zdaj vse manjše, bolj kot razkrivamo, kaj počnejo, katere so te točke odločanja. Ne? Jaz govorim o zadevah, ki jih lahko izvedem, ne? Ostalo pa ne morem. Ne, ne morem niti nimam te ideje. Okay. Gospe in gospode, hvala, ko ste prišli. Hvala tudi gledalkem in gledalcem, ki ste nas gledali. Hvala še enkrat gospodu ravnatelju Škofijske gimnazije in gospodu županu, da nas gostita, da sta nas povabila in lahko noč vsem skupaj.